Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. V cerkvi na Slovenskem se letos veselimo 4 novomašnikov. Sicer pa med Slovenci, tudi po svetu, imamo vsega skupaj 7 novomašnikov. 2 prihajata iz koprske škofije in enega od njiju gostimo v današnji oddaji. To je gospod Luka Jesenko. Dobrodošli, lepo pozdravljeni v naši družbi. Najlepša hvala za povabilo. In v Jezusovi družbi pravzaprav je naslov naše oddaje. Ste radi v Jezusovi družbi? Ja, seveda. Ker sta 2 ali so 3 zbrani, tam sem jaz sredi med njimi. Tako je nas gospod dejal učencem. Kdaj ste se začeli tako dobro počutiti v njegovi družbi? Ja, kar se tiče mojega tega odnosa z Bogom, moram reči, da sem imel veliko milost, da sem že od najmanjših let, otroških let, zmeraj zelo živo čutil njegovo bližino, da sem zmeraj imel eno tako živo vero, od najmlajših otroških let, odkar pomnim, potem pa se je počasi razvijala ta vera, je zorela, ampak zmeraj sem pa ohranil en tak trden odnos z Bogom. Kakšno mesto in pomen pripisujete vzgoji in družinskemu življenju? Gotovo ima prav vzgoja velik pomen, zato ker vsi vemo, kako zelo nas zaznamuje vzgoja staršev, družinsko okolje, v katerem smo odraščali. In ko jaz zdaj razmišljam nazaj, se v meni zmeraj znova prebuja velika hvaležnost, ker sem živel res in odraščal v krasni družini, katoliški družini, verni družini, ker so bile marsikakšne te stvari, kot molitev, obisk maše, to je bilo za nas samo umevno. In šele zdaj vidim, kako je v bistvu to en velik dar. In tudi imam še 2 brata, s katerimi smo skupaj odraščali, so bile tudi kakšne bolj burni dogodki, smo se tako malo brusi en ob drugem, ampak sem imel zelo lepo otroštvo, če bi strnil. Živite v vasi Jelični vrh, v župniji Godovič, ne, vaša družina, nekje bolj na samem, nekje v gozdu ali kako? Tako je, ja. Naša hiša je od centra vasi, od cerkve v Godoviču, odmaknjena je 4 kilometre in precej na samem, ja, pravzaprav sredi gozda, v eni taki grapi. Prvi sosedje so nekaj 100 metrov naprej, drugi pa že 2 kilometra skoraj. Tako da je res zelo, zelo na samem. Se niste bali nič volkov in medvedov? So vas kaj obiskali kdaj? Jaz osebno nisem nikoli nobenega srečal, so pa sosedje in tudi sorodniki, kdaj pa kdaj kakšnega medveda oddaleč videli ali pa kakšne sveže sledove, ki je našli, ampak jaz sem odraščal tam znotraj gozdov in se nisem preveč nikoli obremenjeval s tem. No, se zato vas sprašujem, kajti nekje sem zasledil, da ste se zelo radi igrali v gozdu, ne, skupaj z vašimi brati, bratranci in tako, ne? Ja, drži, kot otroci smo, če je bilo kolikor toliko lepo vreme, ko smo bili doma preživljali čas zunaj, postavljali razne hiške v gozdu, iz lesa, in se na razne načine igrali, tudi tam v potoku, v bližnjem, tako zelo, zelo lepo je bilo. Kaj vam je dal vaš oče in kaj vaša mama, za kaj ste jima najbolj hvaležni? Predvsem obema sem hvaležen za en tak zgled poštenosti in tudi očetu morda tudi še na en tak vidik pokončnosti, da se je treba za svoje prepričanje, za pravo stvar, za pravico, za resnico tudi postaviti in ne skloniti glave, če je napadena od zunaj, pa hkrati za en zgled take iskrene, recimo bolj moške vere, ki morda ni v tem, da bi zdaj dolgo časa človek preživel v molitvi, ampak takrat, ko pomoli, je pa zelo iskreno. Mami po drugi strani tudi za eno tako veliko občutljivost do sočloveka, empatijo, pa tudi tankočutnost. Od nje se mi zdi, sem kar precej, kar se tega tiče, dobil, da ne prezreš človeka in tudi njegovih potreb. Pa hkrati tudi en zgled take pristne pobožnosti in recimo take malo ženstvene miline.
Vi ste menda kot otrok bili zelo radovedni, ne? Željni znanja z vseh področji in tako ste pravzaprav do danes se že zelo veliko razgledali, da tako rečem, ne? Po znanju. Ja. To je mene od zmeraj me je navduševalo znanje. Sem bil zmeraj radoveden otrok, želel vedeti vse o vsem. Ko so me spraševali kot otroka, že ne vem, kateri je najljubši predmet v šoli, sem ponavadi rajši rekel, ne vem, morda naštel enega ali pa dva, ki se rekel, te dva mi nista všeč, vse ostalo me pa zanima. In tudi kot otrok sem bil velik knjižni mol. In sem dosti krat se zavlekel kakšen kot v sobo ali pa zunaj s knjigo. Ko je bilo treba včasih delati kaj druga. Spoh starejši brat se je dosti krat jezil, da se samo berem, da ne bi prič konkretnega doma na kmetiji ali pa tako delal. Kar včasih sem se res tudi kakšne stvari izognil, čeprav po drugi strani sem pa tudi kar z vedno večjim veseljem, potem ko sem odraščal, tudi poprijel za kmečka opravila. Kaj ste brali? Ja, tako kot otrok, dosti leposlovja, kakšne teh tudi klasičnih bolj avtorjev. Posebej so me navdihovali življenjepisi svetnikov. Se spomnim med počitnicami, kdaj, ko sem bral nekaj, smo jih imeli doma, kakšne sem si sposodil od koga. In takrat recimo, to je bil tudi en tak pomemben vidik za mojo osebno vero. Ker jaz se spomnim, ko sem bral, ne vem, življenjepis svetega arškega župnika, ne, Vianeja, ali pa Ignacija Lojolskega, ali pa svetega Bernarda, močne osebnosti. Ti so otroško srce, ne vem, morda 12 letih ali pa še kakšno leto mlajše, je gorelo zraven na način. Tudi jaz bi rad bil enkrat svet človek, tudi jaz bi rad imel tako vero in me je zelo fasciniralo. Po eni strani se nekako zgledujemo, po dobrih zgledih, po drugi strani pa nismo zadovoljni s sabo in bi radi bili nekdo drug veliko krat, ne. Lahko tudi zavidamo nekomu, da nimo, ki ima takšne in takšne darove ali pa uspehe, ne? Ja, to je gotovo, tukaj je na pot tudi te osebne zrelosti, pa tudi na področju pravzaprav prav vere. Ker če bi jaz pogledal nazaj, včasih kot otrok pa mladostnik je dosti, kot ko si želiš biti nekdo drug, gledaš, ja, zglede velikih mož in rečeš, tudi jaz bi rad bil tak in nisi zadovoljen s sabo. In po svoje ni slabo imeti ene take zglede, ki te vlečejo, ki te navdušijo. Ampak potem s časoma sem zmeraj bolj spoznaval, da ni se tako enostavno spremeniti. Včasih se hecam, da ko sem stopil v semenišče, takrat pri 18 letih, tako zdaj, če malo karikiram, da takrat sem imel predstavo, da ko bom končal semenišče, ko bom duhovnik, takrat pa bom pa res, sem želel vse svoje slabosti odpraviti, da takrat bom pa res že živ svetnik skoraj. Potem sem pa le kar hitro, ampak tako postopoma ugotavljal, da se je težko spreminjati in da je največ pravzaprav, kar lahko naredim, je to, da se zavedam svojih pomankljivosti, svojih šibkosti, svojih ranljivosti in sem tam bolj pozoren, zato da ne pridajo do izraza, da ne bi prevladale in na drugi strani svojih prednosti, svojih talentov, svojih močnih točk in jih izkoristim. In je prav v tem ravnovesju tista pot, ker zdaj prav izbrisati nečesa, izkoreniniti, pa se pa ne da. Kakor bi bilo človeško, si to želet, ampak po drugi strani pa si Bog tudi želi, da smo originali, ne? Tako. Takšne nas je ustvaril, želi, da se ne primerjamo veliko z drugimi, ne? Vendar le, da iščemo v tem, kar smo, kar nam je dal neko lastno pot v življenje. Kajti ta primerjava verjetno Bogu ni všeč, ne? Če se primerjamo z drugimi. Ja. Se popolnoma strinjam, ker tudi zmeraj bolj spoh zadnja leto, dve, sem dosti krat premišljal o tem, ob apostolu Pavlu, ob njegovi zgodbi, njegovih pismih, ko pravi, tam, kjer sem slaboten, tam sem močan, ali pa tam, kjer se je pomnožil greh, se je pomnožila milost, da pravzaprav, če bi bili ljudje popolni, ne bi potrebovali Boga. Ampak popolnost v smislu ni
ni taka človeška popolnost ni Božja popolnost. Ker Bog se največ poveliča, njegova ljubezen, njegova moč, njegova slava se razodane prav v človeški šibkosti. Ker tam Bog vstopa v naše življenje, tam, kjer smo šibki. Tam, ko rečemo, ne morem sam in gremo in delamo skupaj z Bogom. Prav to bi vas rad vprašal, kako preizkušnje vplivajo na človeka? Kakšen odmev najdejo? Ja, se gotovo vsako življenje, vsak človek ima v življenju prazno razne preizkušnje. Temu se ne da izogniti. In takrat, ko se človek nahaja v eni taki stiski, seveda ni enostavno, ni lepo, marsikaj mora pretrpeti, ampak ko pa gledaš nazaj na ta obdobje, pa vidiš, kako te preizkušnje pravzaprav utrdijo, kako v njih dozoriš, te delajo človeka, kakršen si. In jaz zelo verjamem, da nas Bog prav preko tega vzgaja. Zato se mi zdi pomembno, da se človek trudi po svojih močeh, da to trpljenje, preizkušnje, ki so neizbežne, da pred njimi ne beži, ker jim ne more pobegniti, ampak da se jih tudi sprejeti, tako kot je Kristus sprejel svoj križ, da tudi mi jih probamo sprejeti, kakor križ, ki na svoje rame, kajti takrat nam bo tudi, če bomo to naredili, bomo tudi pustili Gospodu, da ga nosi z nami. Če pa pred njimi bežimo, nam pa tudi Bog težko pomaga, da bi jih lažje nosili. Dejstvo je, da je vsak človek zelo slabotno bitje, pa vendar želi biti močan. Ali je mogoče dosegati neko človeško veličino in kreposti, če človek najprej ne razumeva in sprejema svoje slabotnosti? Ni na dolgi rok nemogoče. Morda, če človek vgradi na lastnih močeh, na kratki rok lahko doseže tudi velike uspehe, pa se mu zdi, a ne, kako dobro stvar sem naredil, kako mi vse uspeva. Ampak preslej, tudi, jaz pravim, tudi Gospod sam poskrbi, da potem človeku malo pristriže krila, da ga postavi na realna tla, zato da mu pokaže, da sam ne more v resnici ničesar storiti. Nekrat je Gospod je rekel, učencem, brez mene ne morete ničesar storiti. In je to v bistvu, jaz vidim, ja, če človek gradi na sebi, potem je to na dolgi rok obsojeno na neuspeh. Veliko truda ste morali vložiti, da ste prišli do sem, kjer ste danes, ne? Gimnazijo, škofijsko klasično gimnazijo ste obiskovali v Šentvidu, v Ljubljani in vsak dan, vsako jutro ste se vozili z Godoviča v Ljubljano, potem pa popoldan nazaj domov. Je to neka žrtev, ne? Zgodnje vstajanje, pa potem pozno prihajanje domov, ne? Ja, takrat, jaz sicer takrat ne vem, če sem na to gledal lih kot žrtev, ker je bilo pač nekaj, čemur se nisem mogel izogniti, če sem želel hoditi na škofijsko, kar pa je bila moja želja. In sicer se nisem nikoli navadil res na to zgodnje vstajanje, mi je bilo zmeraj težko vstati že malo čez pet zjutraj, ampak vse eno pa so bila zame gimnazijska leta res taka lepa, zelo lepa leta. Imam res v lepem spominu. Kdo vas je navdušil za to gimnazijo? Predvsem zgledi bratrancov in sestričen, ki so jo že obiskovali, so mi potem razlagali razne stvari, pa tudi v profesorjih, kakšne dobre profesori so za različne predmete. Pa krati sem jaz vedno vedel, da je vera v mojem življenju nekaj pomembnega. In se pravi, če imam možnost izbrati gimnazijo, ki je bolj katoliško usmerjena, ker bom tudi imel vrstnike, ki so prav tako verni kot jaz, se je meni to zdela samoumevna odločitev, da ima to prednost. Pomeni, tu ste se zelo dobro počutili. Na čem je bil pravzaprav poudarek? To ni neka takšna klasična gimnazija, ne? Kot so druge civilne, vendarle je cerkvena, ki se zelo trudi tudi človeka postaviti na lastne noge, ne? Da ima neko zdravo samozavest in da zna iti z resničnim človeškim in božjim dostojanstvom skozi svoje življenje potem. Ja, meni se zdi zelo
pomembno, a ne, ker tam kot prvo je drugačno vzdušje na gimnaziji. Kaj je tako drugačnega? Se mi zdi, vsi, ki se tam, ki smo prišli, ne vem, taka simbolna gesta, ampak sporočilno je pa bilo, ko smo se upisovali na gimnazijo, smo podpisali tudi, da se strinjamo s krščansko usmeritvijo, da sprejmemo kot svojo in da ne bomo v ničemer z dejanji ali pa besedami nasprotovali te usmeritvi. In čeprav se tega, ni zdaj to nek pravni, nek obvezujoč na tak način bil dokument, ampak je bilo pa nam vsem jasno, da je to, da so tam vladajo krščanske vrednote. In tudi profesori, zato sem jim zelo hvaležen, so svojim nastopom nam dajali vedeti, da so tudi, da niso samo profesori, ampak so tudi, ne vem, dobri možje, žene, kristijani. Jaz se včasih dostikrat rečem, kakšen profesor, ne vem, za matematiko ali pa za, ne vem, kakšen angleščino, druge te predmete, nikoli niso omenili z nobeno besedo, ne vem, da so verni. Ampak smo vsi čutili, da so verni. Iz načina, kako je predaval matematiko, je bilo meni jasno, da je veren. In to je bilo tisto, se mi zdi, kar potem, in pa seveda tudi prisotnost duhovnikov, ki jih je v Ljubljani kar nekaj, prav s tem namenom, da se ne špara tam pri vzgoji mladine z duhovniki, ker ta prisotnost, vse te elementi različni in pa skupne molitve, maša, vsaj nekajkrat na leto je bilo obvezna tudi maša za vse, oblikujejo eno okolje, ki pač je malo drugačno od klasičnega in zame, za moje pojme, zelo v pozitivnem smislu. Poleg tega učnega programa, ki vam je gotovo dal široko znanje, kaj vam je dala ta škofijska klasična gimnazija za življenje? Za kaj ste ji najbolj hvaležni? Jaz sem ji najbolj hvaležen za številne zglede, tako zavodskih duhovnikov, profesorjev, preko katerih sem lahko tudi osebno dozoreval, odraščal. Hkrati pa, ja, za eno, ja, no, omeniti sicer tudi, ja, eno dobro izobrazbo in eno usmerjenost naprej. Eno, bi rekel tudi eno zdravo ambicioznost v smislu, veliko ste prejeli, zdaj pa potrudite se, da boste pa to tudi v življenju izkoristili, te talente, ker veliko se dela prav na prepoznavanju in na izkoriščanju osebnih talentov. Jaz sem bil zelo hvaležen tudi za, da sem pel nekaj časa v pevskem zboru, da sem recimo tako dobil nekaj, malo več poguma tudi recimo za petje, ki mi je bilo sicer zmeraj blizu. Pa hkrati, ja, jaz sem vesel za to tudi duhovno ponudbo, ki je obvezne sicer ni prav velika, za tisto, kar bi, da bi vsi mogli, ampak hkrati je pa bila možnost. Jaz sem dnevno, ker ko sem bil, sem se vozil in sem bil že zelo zgodaj v Ljubljani in sem zato začel hoditi pred poukom redno vsak dan k sveti maši. Ker na začetku preprosto iz razloga, ker se nisem imel kam dati v tistem času, potem je pa kmalo to preraslo v eno, v nekaj precej več, da sem jaz iz iste maše praktično cel dan živel. Če sem prišel tja izmučen, utrujen od vsega, sem tam dobil tudi en tak zagon. In sem zato hvaležen predvsem za eno osebno tudi versko, duhovno rast, ki sem jo v teh letih, pa tudi preko duhovnikov tam naredil, ki me potem tudi prav v tem času srednješolskem se je tudi v meni pojavil duhovni poklic, sem ga začel odkrivati in sem ga potem in sprejemati in mi je dajala eno okolje, kjer sem lahko o tem razločeval in se odločal. Koliko lahka ali težka je bila vaša odločitev za duhovništvo? Kje se je pravzaprav vse skupaj začelo? Ja, takrat, zdaj, ko gledam nazaj, če se malo uživim v tiste, v sebe pred, ne vem, sedmimi, osmimi, devetimi leti, ni bilo enostavno. In jaz sem začel pri sebi opažati ta klic zelo postopoma. Prvič, gledam nazaj, tako prvič je bilo to na enih duhovnih vajah po leti, v Stržišču na tednih duhovnosti, sem enkrat pri maši začutil v sebi,
da pa morda Bog želi nekaj od mene. Pa nisem vedel točno, kaj bi to bilo, ampak da to, kar jaz želim, moja vizija za življenje, morda ni tista prava. Ker jaz sem imel zelo jasno izobliko. To je bil neki prvi taki božji dotik. Ja. In to prav v Stržišču, kjer sta se menda prvič srečala in spoznala vaša starša, ne? Drži, drži, ja. Zanimivo. Ni na ključje. Ja, seveda, seveda, ni na ključje. Pa tudi sam program Teden duhovnosti v Stržišču se mi zdi zelo kvalitetno zastavljen. Prav zato, ker daje tudi kar nekaj časa, vsak dan je vsak od mladih srednješolcev za eno uro v tišino, kar je danes kar nekaj, mislim, nam te tišine nam precej manjka, a ne brez telefona, da se odklopiti, je problem, po drugi strani pa, če jim uspe vstopiti, se pa tam delajo veliki premiki, a ne, takrat Bog še toliko lažje spregovori, a ne, mlademu človeku, ko je manj motilcev, ko je, in ja, tam se je to začelo, potem vsako leto, ko sem obiskal, se je to ponavljalo in je bilo močnejše iz leta v leto. In potem se je, ne vem, po drugem letniku gimnazije sem ta občutek začutil še kdaj, ne vem, še po nekaj mesecih spet v šoli, ne vem, tako, da moram nekaj narediti. Nekaj jaz sem imel zelo jasno izoblikovano vizijo, že kot, ne vem, 15-letni fant, sem vedel, jaz želim doštudirati, se zaposliti, imeti družino, po možnosti veliko družino. Vsaj pet otrok ali koliko? Tako, ja, tako, včasih se hecam. Vsaj pet, ampak no, recimo tudi že tri, kot smo bili doma, recimo se mi zdi, je že taka lepa. Kaj pa sedaj, ko jih imate toliko duhovnih otrok, ja, desetine in stotine? Bog obrne stvari po svoje, v svojo smer. Ampak, ja, in sem se lep počasi, sem se ločeval od te svoje predstave, nekih svojih želja, vizije, kaj bi jaz v življenju rad, in sprejema to, kar pa sem prepoznal, da Bog zame želi. In to je bilo težko zapuščati te svoje prvotne zamisli? Ja, je zelo težko. Se spomnim prav živo, mislim, da je bilo v tretjem letniku nekje eno obdobje, ko sem še zmeraj, recimo, hodil vsako jutro pred poukom k sveti maši, ampak je bil ta notranji boj z Gospodom, a ne, čigava volja bo zdaj prevladala, tako močen, da jaz recimo pri molitvi Oče naša, ko so besede zgodi se tvoja volja, sem bil tiho, jih nisem izrekel, sem rekel, ne morem reči, ker ne želim. Ker ne morem tega izpolniti. Ja, ker vse takrat, če niste bili zreli za to, ne? Tako, zato, ker takrat sem že močno čutil to razdvojenost, da to, kar je moja volja in to, kar je Božja volja, da ne gre skupaj. Ampak nisem pa bil sposoben še reči, da zgodi se tvoja volja. Kako je Bog potrpežljiv do nas? Ja, kako nas On počasi vodi do te odločitve, da dozorevamo pravzaprav v tem, da se lahko res sami potem svobodno odločimo ali kako? Ja, tako res. In prav v srednješolskih letih sem jaz to zelo živo doživljal, ker sem tudi takrat imel malo bolj burna leta, sem tudi začel potem malo od tega klica bežati, pa na raznih zabavah, pa tako, samo da se bi lahko malo odmislil, pozabil se skupaj, sem bežal pred tem, ampak... Pa ni šlo. Ampak Bog me je zmeraj potem nazaj... Poiskal. In hkrati me počasi spreminjal, recimo, moje mišljenje, predvsem na tem področju, da Božja volja ni nekaj, kar bi Bog, nekdo zunani, recimo, hotel in bi tiransko na človeka želel, da zdaj pa to izpolni. Ampak Božja volja je tudi za vsakega človeka pravzaprav najboljše, ker Bog želi, da je vsak človek izpolnjen, da je srečen. In takrat, ko sem jaz enkrat nekako ugotovil, da zdaj, če pa Bog želi zame, da sem njegov duhovnik, potem bom jaz kot duhovnik tudi najbolj srečen in najbolj izpolnjen, potem bo v vseh pogledih to boljše kot tiste, ne vem, moje zamisli o družini. Torej, zato ste popustili, ker ste prišli do tako pomembnega spoznanja. Ja, to je bilo tisto, kar je glavno spoznanje. Bog želi za vsakega človeka, da je srečen. Že tukaj na zemlji, pa seveda tudi, da doseže potem večno srečo v nebesih, pri njem.
Želeli ste se ukvarjati s fiziko, pa matematiko, ne? Ja, Najprej. moje veselje je bila že iz osnovne šole tudi fizika. Med drugimi zanimanji je izstopala fizika. Všeč mi je bilo ta razumni pogled, a ne, da je zgrajena na logiki, na zakonih. In sem v njej res užival. In ja, če takrat sem že na koncu gimnazije, sem že bil na tem, da se vpišem na fiziko. Ker sem od Boga sem kar malo mu postavil ultimat, da hočem jasno znamenje, če res želi od mene, da postanem njegov duhovnik. In sem rekel, dokler ga ne dobim, če ne dobim tega znamenja, gotovosti, se bom vpisal na fiziko. In potem tik pred tistim rokom za oddajo prijav pa je prišlo tudi tisto znamenje. Ena taka notranja gotovost, en tak mir, preko katerega sem vedel, da je to prava odločitev. Danes, preden sva začela snemati ta pogovor, je pri nas zmanjkalo električnega toka, ostali smo v temi in potem sem slišal, da ste vi našemu snemalcu dejali nek nasvet, tako da se spoznate tudi na elektriko. Ah, prav spoznam se ne, ampak tako, malo sem povprašal nekaj, ja, kakšne stvari pa ostanejo tudi in kakšne zanimanja, za kakšno varovalko gre, kako so stvari pozvezane, napeljave, še taka. Ali je človek lahko notranje miren in srečen, če ni pripravljen spoznavati in potem tudi izpolnjevati tega, kar Bog želi za njegovo življenje? Jaz bi rekel, da težko. Ker, mislim, morda se človek ne zaveda tega, da sploh tisti, ki Boga ne poznajo, da izpolnjujejo Božjo voljo, a ne? Ampak sem pa prepričan, da vse to, kar pa prvi korak, ki ga pa mora vsak narediti, je pa to, da se osvobodijo samo lastne volje, nekega tega samovolje, samoljubja. In tudi tisti, ki morda ne verujejo ali pa Boga ne poznajo, se morajo pa vsej eno to, en smisel najti, ali pa tudi v tem, da se darujejo, ali pa da naredijo nekaj za druge. Ker dokler je pa človek samo usmerjen samo vase, misli, da bo dosegel sam to srečo, po drugi strani pa ugotavlja, da se mu ta sreča zmeraj bolj izmika. In da ni važno, kaj stori, kaj si pridobi, kaj naredi, zmeraj nekaj manjka. In za kristjane se mi zdi pa seveda nujno, da se trudimo, vsak po svoje, počasi. Vse tudi ta pot ni nikoli končana, tudi za me, tudi za vas. Vsi moramo zmeraj znova prepoznavati v konkretnih situacijah, kaj je tisto, kar Bog želi, kaj pa je morda neko zamaskirano, skrito samoljubje, iskanje lažje poti, nekega ugodja. In to je pot. Ampak jaz tudi včasih se pohecam, da to je tudi tista zanimivost ali pa dramatičnost duhovnega življenja z Bogom, ker nikoli ni ravna črta. Človek bi rad, da bi, aha, zdaj bom tudi, ne, čim bolj direktno prišel na tisti cilj, ampak Bog pa ima malo drugačne svoje poti. Ja, in nas pusti včasih tudi narediti kakšno krivino, tudi malo zdrsen, zato da nam pokaže, da naše predstave ne morejo zares zdržati. Ne? Zdržati, ja. Ko ste prej omenjali pravičnost, koliko gre sta pravičnost, pravično življenje in človekova sreča z roko v roki? Jaz mislim, da sta po svoje neločljiva, ker že Bog je po svoje bistvu je pravičen Bog, če bi v Svetem pismu brali je dosti krat, ampak ne morda upravičen nujno v smislu, samo iz človeškega vidika, ampak pravičnost je važna, ker je, a ne, temelji na resnici, da je to, kar je res, da se to zgodi, to, kar je prav, se mora zgoditi. In če se izmikamo temu, kar je prav, potem ne moramo biti srečni. Ker to pomeni, če storimo nekomu drugemu namesto pravice krivico, najprej seveda neposredno on ne more biti srečen, ker je doživel krivico, ampak tudi mi, ki delamo krivico,
nam bo to porušilo to, to našo srečo. Ne, Ampak človek danes nekako nasplošno rečeno, kar hoče izgubljati ta čut za pravičnost. Ne? Ja. Nekomu se lahko godi velika krivica, pa se nišče ni pripravljen zavzeti za stopiti na njegovo stran in tako. Kaj pravite na to? To zelo dobro se to izpostavlja, ker jaz vidim tudi pri sebi, marsikdaj, kako hitro človek otopi za kakšne stvari. Spoh, če jih nima direktno pred očmi, pred nosom, primer so recimo lahko te razne spopadi, zdaj vojne po svetu, ali na začetku velik šok, vsi smo molili res za Greto, pa tudi kaj konkretno darovali. Potem se pa človek počasi kar malo otopi, malo pozabi in postane to kar en del vsakdana in se ne spomni več. Ga ne prizadanejo. Mm-hmm. Novice, slike. In tukaj se mi zdi, da se moramo vsi res truditi zmeraj znova, da prepoznavamo pravzaprav tudi v trpečih in teh, ki so v raznih stiskah Kristusa, ki nam prihaja naproti in da se delamo zmeraj znova občutljive. Mm. Je pa kar izziv. Kako gledate na ta grdi madež cerkve, da tako rečem, ko se je toliko desetletij pravzaprav zavzemala in ščitila tiste, ki jih ne bi smela in vnemar puščala tiste, ki bi jih morala zaščititi? In to je zame vsekakor ena velika bolečina. Vsakič, ko se sliši, izvede za kakšen tak škandal, za kakšno tako dejanje, to boli, ker te stvari vemo, da so nesprejemljive in ni pravega argumenta, zakaj da bi jih prav, ne vem, potlačili, pomedli pod preprogo. Resnica more priti na dan, zato da se lahko tudi rana še tako boleča, da se lahko počasi zazdravi. In take stvari so nesprejemljive in nažalost pa se povsod v družbi in tudi v cerkvi kakšne take stvari zgodijo. In pomembno pa je res, da se trudimo, da se stvar razčisti, da se stvar reši in da se tudi da žrtvam, da se jim pomaga, da se jih ne pozabi. Ker to je včasih se mi še tisti dvojni udarec. Najprej že doživijo neko bodi si zlorabo, bodi si neko drugo stisko in potem se jim pa še ne prisluhne, se jih pa še še enkrat pozabi in se zada še na rana. Včasih še bolj ali pa skoraj toliko boleče kot tista prva. Mm. In se mi zdi, da tukaj se moramo res vsi truditi, da rešimo no, te zadeve, toliko pač kot se jih reši daj na tisti, ki so take stvari zagrešili, da tudi sprejmejo odgovornost za svoje dejanja in odgovarjajo. Da se zadosti tudi, ker prej so se pogovarjali pravičnosti. Mm-hmm. Tudi to je nujno. Seveda je potrebno odpuščati, ampak najprej je tudi treba zadostiti pravičnosti. Zato šele takrat potem se lahko res iz srca, ali pa se lažje res iz srca tudi odpusti. Mm-hmm. Menim, da ste po vaših predstojnikih pred morda 5, 6 leti dobili veliko milost, da ste najprej po 2 letih teološke fakultete v Ljubljani lahko odšli na študij v Rim. Kaj vam je dal ta študij? Ali gre za kakšne drugačne učne programe tam v primerjavi z našo teološko fakulteto? Ali v čem je bilo to za vas pomembno, dragoceno? Kar se samega programa tiče, ta 3 leta, ko sem študiral kot bogoslovec, se niso bistveno po programu razlikovala od recimo naše teološke fakultete ali pa od katerekoli druge fakultete na svetu, ker je program jasno določen, precej jasno zamejen strani Svetega sedeža, ki določa, kako se morajo bodoči duhovniki tudi teološko podkovati. Po drugi strani sem pa zelo hvaležen res za to možnost, ker se mi pa zdi, da mi je pa v marsičem ta izkušnja razširila pogled. Ker
V Rimu, Rim je, kar se tega tiče, res središče. Tam smo bili na fakulteti, že prva razlika je bila ta, da nas je bilo veliko. V Ljubljani predavalnice na teološki fakulteti nažalost dosti krat kar malo samevajo, da se je bilo samo po nekaj študentov v predavalnicah. Ko sem prišel pa v Rim, tam nas je bilo pa kar naenkrat 120 recimo v predavalnici. Iz vseh koncev sveta? Iz vseh kontinentov, iz 30 recimo, vse 30 držav, 40 držav različnih. In prav preko teh interakcij, preko teh vezi z ostalimi, se človeku, ja, kar mal vidiš, da ta, ne vem, zadeve, s katerimi se v Sloveniji ukvarjamo, še naše težave, specifike, niso, zdaj, da ni povsod tako, da imajo marsikje drugačne težave, lahko še toliko večje težave. Dobiš tudi eno drugačno širino, ne? Ja. En občutek vesolnosti tudi verjetno, tako, ne? Tako, prav te vesolnosti cerkve, da ne glede na to, s kako različnih okolij, kultur, držav prihajamo, nas vse druži ista vera in isti Kristus. In to je tisto res nekaj zelo lepega. In pa krati ja, da se, jaz pravim, da se v dobrem smislu kakšen pogled malo zrelativizira, da se kakšne absolutne predstave, ki si jih zgodiš, malo poruši, vidiš, da v bistvu se da pa tudi drugače, da ni recimo naš pristop pa naš vidik edini možen. To je bil čas vaše formacije, tako da ste tudi v Rimu morali biti v Lemenatu, ne? Tako, v Bogoslovju. Ja. Kje ste stanovali oziroma kakšno vzdušje je bilo tam, kakšna vzgoja? Jaz sem stanoval v papeškem kolegiju Germaniku in Hungariku, se pravi, to je nemško-mađarski kolegi, ki ga vodijo jezuiti, že od časa svetega Ignacija, ko je bil ustanovljen, ki se posveča prav vzgoji škofijskih duhovnikov iz, recimo, temu srednjeevropskega prostora, iz vse od Nizozemske, Nemčije, Švice, Avstrije, Slovaške, Mađarske, Slovenije, Hrvaške in še od vsake toliko še odkot drugot, smo bili študenti, ki smo se tam skupaj vzgajali. In je bilo to, se mi zdi, kar ena taka res dobra obogatitev, ker je bilo kar zanimivo videti, kako, čeprav smo vsi že znotraj Evrope, srednja Evropa, pa kako velike so lahko razlike, ne vem, tudi v pogledih ali pa v okoljih, iz katerih prihajamo, ne vem, da nimo med Nemčijo, ki jo dosti krat mi ožigosamo radi že kar liberalna Nemčija ali pa kako, a ne, pa po drugi strani kakšna Slovaška, Mađarska, tudi Hrvaška, ki je pa še zelo tradicionalno verna, kako te potem te pogledi včasih malo trčijo eno ob druga in kako se lahko vsi iz tega veliko naučimo. Ker pri teh stvarih je zmer tako, da nikjer niso stvari črno-bele. Nikjer ni tako, da je nekje vse samo slabo in nekje vse samo dobro. Ampak se mi zdi, se zmeraj da najti dobre stvari in se od njih učiti. Tako ste spoznavali tudi različne izkušnje, denimo tudi iz Azije, iz azijskih držav, kjer so duhovni poklici v porastu, ne? Je popolnoma drugače kot pri nas, ne? Ja. Na fakulteti sem imel možnost se pogovarjati z kar študenti iz različnih azijskih držav, tudi Kitajske, Južne Koreje. Posebej pa recimo mi je bilo zmeraj zanimivo, kako v deželah jugovzhodne Azije, posebej recimo Vietnam, kako zdaj v zadnjih letih, mogoče dobrem desetletju, že desetletju, tam vera res cveti, da so semenišča polna, da bogoslovci čakajo. Da bomo dobili misionarje od tam. Morda. V Evropo. Tako, a ne, kako, in to, in dobro dene. To sliša tudi to, da to, ker pri nas smo včasih kar malo, pravim, zafrustrirani od tega, da je vera in versko življenje v zadnje leta upadu in smo vsi kar malo črnogledi. Ampak cerkev ne bo propadla. Cerkev ni samo Evropa, čeprav si mi včasih radi tako podzavestno postavljamo v center. Ampak če bomo mi, bom rekel, ugasnili ali pa če bomo skrenili preveč, nas bo ostal svet, nas bo cerkev, ki je vesolna, nam bo pomagala, jaz verjamem tudi, da se bomo nazaj dvignili. Glede na to, da ste bili gojenec jezuitskega kolegija v Rimu, verjetno ste prišli tudi kdaj zelo blizu svetemu očetu, Frančišku.
smo večkrat bili recimo na trgu svetega Petra, ampak ne zato, ker bi bili gojenci jezuitov. Nič vas ni obiskal? Ne, je preveč zaposlen papež zdaj za še take stvari, ampak mi pa zelo v lepem spominu ostajo recimo praznovanja Velike noči, ki sem jih kot bogoslovec preživel v Rimu in smo takrat vsi skupaj odšli na trg svetega Petra, smo tudi dejansko lahko na nek način pomagali včasih z ministriranjem ali pa s tem, da smo pred mašo zapeli kakšno pesem velikonočno in smo imeli možnost biti prav tam v bližini zraven vsega tega dogajanja in je bila ena zelo lepa izkušnja. Tam ste bili tudi posvečeni v diakona. To je bilo pravzaprav v vašem življenju eno prelomno dogajanje, verjetno, ne? Kako ste doživeli to diakonsko posvečenje? Daleč od doma, ne? Ja. Po svoje je bil to na začetku malo pomislek, ja, a ne, res, ja. To je že bila dokončna odločitev, potem tudi, tu več ni poti nazaj. Tako, diakonsko posvečenje je bila tista odločitev, ampak po svoje se mi je zdelo zelo lepo in tudi za me osebno sporočilno, da je bilo diakonsko posvečenje prav v Rimu. Ker prej, ko sva malo se dotaknila poklicenosti, nisem omenil, ker smo stvar malo skrajšali, ampak tista dokončna odločitev moja, tisto znamenje, potrditev, da vstopim v semenišče, se je pravzaprav zgodilo v Rimu. Takrat, ko smo bili z četrtim letnikom škofijske gimnazije na zaključnem romanju, mislim, da petdnevnem, v Rim. In prav tam pri maši, na cvetno nedeljo, s svetim očetom, takrat sem jaz izrekel tisti, da gospodu, da vstopam v semenišče in potem pravzaprav, ja, dobrih 5 let kasneje sem imel to možnost, da tudi v Rimu, a ne, v mestu, kjer sem že bil deležen tako velike milosti, da izrečem tudi še en tisti, da gospodu. In kot, da sprejmem dar in milost, zakrament diakonskega posvečenja. In se mi zdi, da je bilo to zares ena lepa stvar, tudi en zaključek tega dela moje vzgoje v Rimu, ki je pravzaprav, jaz sem bil v semenišču dalj časa v Rimu kot doma. In pa tudi takrat župnija me je presenetila z enim velikim odzivom. 2 polna avtobusa romarjev je prispelo iz Godoviča, potem še več, ki so v lastni režiji prišli v Rim, tako da je cerkev svetega Ignacija, kjer sem bil posvečen, odmevala tudi od slovenske pesmi tisti dan. In je bilo to res nekaj zelo lepega. In tudi ljudi, ki so priromali takrat v Rim, se je to zelo dotaknilo. Taka popolna predaja in posvetitev Bogu. Pomeni, človek mora biti nekako skoraj 100% prepričan, da Bog obstaja. Kaj vas je pravzaprav tako zelo prepričalo v to, da ste mu popolnoma predali sebe, svoje življenje, vso svojo sedanjost in prihodnost? Ja, kot sem že prej omenil, jaz sem imel to veliko milost, da je zame Bog zmeraj obstavil. Jaz, če bi me vprašali na katerikoli točki življenja, vse, kar se spominjam, a Bog obstaja, bi jaz gotovo rekel, sveda obstaja. In predvsem to, da sem v bistvu Boga potem, ko je moja vera zorela in v času srednje šole odkrival kot res neskončno dobrega. Tistega, ki je boljši, kot si človek sploh lahko zamisli. Ki zame in za vse hoče najboljše, da so resnično srečo. To je tisto, kar je verjetno pretehtalo, da sem mu lahko tudi v tem odnosu tako zaupal. Sem rekel, zdaj pa ti peli moje življenje naprej. Vzemi krmilo, volan v svoje roke. Potem pa ste kot že duhovnik, ti si duhovnik vekomaj, ne? Kot že duhovnik ste prve stopnje bili kot diakon v župniji Sežana, tam ste nabirali svoje prve pastoralne izkušnje. Kaj so vam prinesle za vaše prihodnje življenje? Kaj ste najraje opravljali? Česa se najbolj sedaj veselite tudi? To diakonsko leto je bilo za me zelo lepa izkušnja. Včasih se pohecam, da sem končno po teh tistih 3 letih, ko sem bil v Rimu, tam sicer sem tudi imel nekakšne pastoralne
stike, izkušnje, sem hodil ob nedeljah na eno župnijo malo pomagati pri delu s skauti, ampak sem se veselil tega, da bom pa res na župniji, da bom dalj časa z ljudmi in sem se ogromno naučil tudi od preko zgleda tamkajšnjega župnika, gospoda Aleksandra Skapina, ki je res srčen, srčen duhovnik, poln dobrote, ima veliko srce za ljudi. In sem od tega ogromno odnesel. Čeprav je bila zame izkušnja malo drugačna, kot sem bil vajen iz domačih koncev. Pri nas je doma mehna župnija Vaška, v hribih, ne, bolj tradicionalno tudi verna, Sežana pa ne, kraška župnija, mestna župnija, ne, kjer je recimo vernost tako in aktivnost župljanov vsej v procentih ali pa tako dosti manjša. Ampak še zmeraj, ja, sem se pa ukvarjal z različnimi vidiki. Bil sem skauti, to mi je bilo veliko veselje, ker sem še bolj vstopil v, tudi v ta svet, v ta del pastorale, mladine. Potem pa stvar, ki se mi je osebno verjetno najbolj dotaknila, je bilo pa obiskovanje bolnikov in ostarelih, ker v Sežani je dom za ostarele, tudi bolnišnica in najprej z gospodom župnikom, potem pa tudi sam, sem vsaj za prve petke, pa tudi kdaj vmes hodil okrog obhajati bolnike in preko tega sem zelo na ta konkreten način se učil prepoznavati našega gospoda tudi v tistih, ki trpijo. Ker na začetku mi je bilo kar malo strah, ne, kako bom zdaj jaz to izpeljal, kaj naj rečem ljudem, nekomu, ki trpi, kaj pa mu lahko jaz sploh povem. In potem se mi zdi, odgovor se sam po sebi kaže, prinašati moram Kristusa, gospoda. Jaz sam jim ne morem dati neke utehe, ampak gospod pa je tisti, ki lahko daje tudi uteho. In prav preko teh stikov vidiš, kako to, koliko to ljudem pomeni. Nekateri ves mesec so čakali na ta trenutek, da bodo prejeli obhajilo, da se bodo srečali z Jezusom, da bo do njih prišel duhovnik ali pa diakon. Kako to eno res iskreno vero. In sem je dostkrat zgodilo, da sem sam ganjen zapustil kakšno hišo ali pa sobo v domu za upokojence. Radi ste z mladimi, radi delate z mladimi, se veselite tega dela. Vi ste imeli neko posebno srečo in milost, kot ste dejali, da izvirate iz tako lepe družine, s tako krasno vzgojo, čudovitimi starši, dvema bratoma, kot ste dejali. Mnogo mladih danes na napačnih mestih nekako išče samega sebe, svojo srečo. Koliko se vam zdi pomembno, v kakšno družbo, s kom se družijo mladi ljudje, pa tudi sicer odrasli, kako pomembno vpliva družba, shajanje z nekom ali z nekimi ljudmi na naše življenje, na naše počutje, na našo srečo. Še posebej za nas kristjane je to pomembno, ne? Ja, seveda družba človeka oblikuje, zaznamuje, tudi potem, kakšno družbo si izberemo, se na nek način kaže, kaj nam je pomembno, kakšni pravzaprav sami smo. Omenili ste mlade. Ja, delo z mladimi mi je v veliko veselje, ker sem sam na večjih mestih tudi, in tudi v župniji domači, pa na duhovnih vajah, pa na razno raznih dogodkih bil deležen res tudi skrbi in pozornosti številnih duhovnikov, za kar sem zelo hvaležen. In vidim tudi zdaj, čutim eno dolžnost, pa hkrati tudi mi je to veliko veselje delati z mladino, ker mladi, marsikdaj, omenili se, da ja, pa zberejo kakšno slabšo družbo, zatavajo, ampak marsikdaj se mi zdi, ne smemo za njih same kriviti ali pa jih obsojati zaradi tega, ker mladi so dosti krat zmedeni. Iščejo, to je eno besedo zaopisati mlade danes, kakšne so, iščejo. In moramo tukaj priti naproti in jih ne obsojati, jih sprejemati in jim pokazati, da nam je mar, da jih imamo radi.
tudi kot duhovniki, da postanemo na nek način, da si pridobimo njihovo zaupanje, tudi prijateljstvo, in da jih potem jih pa bomo lahko tudi spremljali. Potem se bodo tudi na nas iskreno obrnili s kakšnim vprašanjem, kakšno željo za nasvet, kaj naj naredimo, v taki in taki situaciji sem, kako naj se odločim. A ne? Ker če sem pa včasih sicer v dobri želi, jih pa preveč napademo ali pa smo preveč ostri do njih, pa sploh pa dosti krat dosežemo, da se pred nami zaprejo in da nam ne bodo zaupali. Ti si moj gospod, vsa moja sreča, je vaše novomašno geslo iz psalma. Ne? Zakaj ste izbrali to geslo? Tudi zelo zanimivo, ob priložnosti nove maše na Godoviču so vaši cerkveni glasbeniki ta psalem oziroma te besede tudi uglasbili. Ne? To je bilo nekaj posebnega. Ja. Moje dediščine in moja čaša. Ti imaš rokah mojo usodo. Merilne vrvi so padle za me na ljubki kraji. Zares dediščina mi ugaja. Kot sem že večkrat v tem pogovoru omenil, kako je bilo zame pomembno to spoznanje, da Bog zame in za vsakega človeka hoče dobro, hoče, da smo srečni. In zaradi tega se je kar, mislim, samoumevno ponujala ta vrstica in jaz sem jo predvsem doživel kot tudi pri molitvi brevirja in pa prebiranju psalmov, da se me vedno dotaknila, da tam sem se zmeraj ustavil, tam se je zmeraj v meni nekaj premaknilo. Sem doživel kot eno tako res milostno vrstico. In tudi kasneje je bila zmeraj zame prav to, a je Gospod moja sreča. To je bilo ena taka, rečem, mehna varovalka ali pa je preizkus, a sem na pravi poti, a sem srečen tukaj, kot sem v semenišu, a je moja sreča, Gospod, ali iščem srečo, ne vem, v kakšnih drugih stvareh, tudi v kakšnih, ne vem, posvetnih stvarih. A ne? In se mi je bila zmeraj, če je bil odgovor omahljiv, je pomenilo, moram malo popraviti kakšno stvar, se vrniti nazaj na to pravo pot do Gospoda. In omenili se tudi novo mašo. Ja, to je bilo pa zame res eno. Slišal sem sicer, da so dal uglasbiti psalem, ampak nisem pa imel pred tem v rokah not, niti nisem slišal, kako zveni. In mi, ja, sem zelo, zelo hvaležen in vesel, da so se tako odločili, ker pravzaprav dali so uglasbiti psalem gospodu skladatelju Marjanu Grdadolniku, ki je oče enega od novomašnikov, teh, ki sicer bodo delovali v tujini. In se mi zdela to tudi ena taka lepa stvar, hkrati pa je, me je do solz ganilo lepota tega psalma, s kakšno lepo melodijo, milino, čisto melodijo je uglasben. To je, se mi zdela, ena taka njegova značilnost, njegovih psalmov, da niso preveč zakomplicirani, ampak smo je take jasne kompozicije, jasne linije, ki res tudi poudarijo, da to besedilo ven izstopi. In sem ga že večkrat, nisem še gledal recimo celotnega posnetka nove maše, ampak ta psalem sem si pa že večkrat zavrtel in vsakeč znova me je po svoje ganil. Gotovo je nekaj posebnega, da ste takoj po duhovniškem posvečenju že naslednji dan imeli praznovanje nove maše, ne? Kako ste vi doživljali pravzaprav vso to dogajanje? Biste se na svoj duhovni način pripravljali
na ta velik dogodek v vašem življenju. Gotovo je diakonsko posvečenje bilo verjetno še večje, ampak vendarle za župnijo, za vašo domačo družino, pa tudi za vas je nova maša bila verjetno najpomembnejši dogodek, ne? Bi ste se pripravljali na svoj način, kaj pa vaša župnija? Menda so tudi potekale dvojne priprave, ne? Kajti zelo veliko čudovitih stvari so pripravili vaši župljani, ne? Ja, ja. Kot ste omenili, jaz sem se sam pripravljal v bistvu bolj na posvečenje, ker za duhovnika je posvečenje tisti trenutek, ki je glavni. In če diakonsko posvečenje iz vidika odločitve tisto temeljno pa večje, je duhovniško pa iz vidika spremembe, ki se zgodi, milosti pri posvečenju, pa še se mi zdi en večji korak, ker duhovnik lahko pri maši, pa recimo pri zakramentu spovedi, res je v bistvu drugi Kristus, po njegovih rokah Gospod prihaja med nas preko Evharistije, po njegovih besedah Bog odpušča grehe, to je stvar, ki človeka res presega. In je zame bilo zato posvečenje izjemno močan trenutek, ki me kar še zdaj se mi zdi, človek se ne zaveda točno, kako velik je pravzaprav ta trenutek, kaj vse se zgodi. Ker potem nova maša je pa seveda zame, kot so menili, je bila posebna, ker je bila res prva maša. Iz tega vidika sem bil morda malo bolj tudi še nervozen pred samo, ker prvič bom izgovarjal kot duhovnika, izgovarjal Jezusove besede, bom daroval mašo. Po meni enemu Luketu tam iz jeličnega vrha bo sedaj stvarnik vsega vesoljstva poslušen na moje besede, bo prišel in tako. Tako in pri povzdragovanju so se mi, verjetno tisti, ki so bili blizu, so opazili, so se mi tresle roke. Ker prav podobno sem takrat, misli so mi šle skozi glavo in človek ne more ostati ravnodušen, ne more ostati miren. Takrat, ja, spoh prvič, ko se, kakšna velika stvar se dogaja. Po drugi strani je pa res bila za celotno župnijo in še tudi širše nova maša pomemben in velik dogodek, lep dogodek. Znam si predstavljati, koliko so vložili vaši župljani v to slovesnost. Če samo pomislim na te prte, ki so jih zvezle, te vaše, kako se imenujejo? Kleklarice. Kleklarice, ja. So skleklale. Vse nove prte. Ja, in več komplet, ja, dva kompleta prtov. In še je, potem so mi tudi naredili tudi albo, še iz čip, ki so ostale. Moški pa mlaje. Ja. Vse naokoli. Vse naokoli, pa tudi, ja, šotore, odar, ker maša je bila zunaj, zato ker je cerkev mehna in ne bi niti približno mogla sprejeti. Vaš oče je verjetno imel zelo veliko dela s koordinacijo. Vem, da je desna roka vašega župnika, ne? Ja, lahko bi sicer tako rekli, ampak kar se tega tiče, tukaj se je zelo izuzel, ker bi bilo malo nerodno, da bi zdaj oče novomašnika vodil tudi tako to pripravo. Se mi zdi, da to ima... So drugi prevzeli. Ja, so drugi člani, predvsem župnijskega sveta, so izoblikovali prav poseben odbor za pripravo nove maše in so vložili ogromno, ogromno truda. Bilo je treba poskrbeti za parkiranje, zapor od ceste, ki je bila tisti čas cesta mimo zaprta, za vso birokracijo, za dovoljenje, za šotore, za občino, postavitev odra in oltarnega prostora, pokritega za mašo, za pevce odra in prostora, za pogostitev, za hrano, pijačo, jedačo. Ogromno, ogromno je bilo enega vloženega dela. Sam niti ne vem točno, kdo vse in kako je sodeloval, ker pa prosto se v tistem času priprave nisem mogel in tudi ni bilo moja vloga, da se ukvarjam z vsem tem. Hvala Bogu. Bog je videl in on bo to povrnil. Ja, vsem. Gotovo bogato vsem, ki so se angažirali, ne. Zanimivo, da sedaj ne boste odšli kam na župnijo, ampak vračate se v Rim. Vaše zanimanje za modroslovje, filozofijo, je prevagalo in sedaj boste študirali naprej. Ja, na škofom sva se tako dogovarjala, ker pravzaprav, že ko je mene škof pred kot bogoslovca poslovno šudi v Rim, je bilo že tako, mi je dal že kar jasno vedeti, da to najverjetne pomeni, da
da bom šudi, tudi potem po posveženju nadaljeval, specializiral, da se bom usmeril v neko določeno smer. In zato sva se nekaj časa že dogovarjala o tem, da in je izrazil tudi škof jasno svojo željo, voljo, da študij nadaljujem. Potem sva se pa tudi, sem mu zelo hvaležen, ker je bil zelo odprt pri izbiri smeri in sva skupaj potem našla filozofijo kot nekaj, kar je pomembno, po čemer je tudi velika potreba danes, po eni tudi krščanski filozofiji. In hkrati, da sem tudi lahko našel res, ja, tukaj izpolnitev enega svojega velikega, pa enega velikega veselja, enega velikega zanimanja. Filozofija me je od srednješolskih let naprej zelo, zelo navduševala. Tudi na maturi sem imel poleg fizike filozofijo. In sem zelo hvaležen, no, za to možnost, da nadaljujem ta študij. Čeprav je po svoje, mi je malo težko iti. Zdaj, eno leto sem bil na župniji. Ste se že malo odvadili študija ali Ja, bi bili rajši doma? eno je to, človek spet eno leto v Sloveniji med domačimi ljudmi, na župniji in je lepo. To je ena žrtev tudi za gospoda, ne? Ja, Da ja. In sprejmeš to. ja, jaz se spomnim, takrat, ko sem se odločil, da grem v semenišče, sem se odločil, da bom sledil Božji volji, kamor me pač vodi. In zaupam tudi temu, da Bog vodi in da se njegova volja tudi preko predstojnikov izvršuje. In zato mi ni težko tega sprejeti. Lepo, čeprav se je čas za najin pogovor že iztekel, ne, meni veliko krat zmanjka časa v mojih pogovorih z gosti, vendarle vas še moram nekaj vprašati. Koliko vam, recimo, vse to vaše teološko in filozofsko znanje pomaga k bolj pristnemu osebnemu stiku z Bogom? Meni osebno zelo. Jaz sem se zmeraj trudil, ko sem študiral, da se nisem učil nekih podatkov, ampak sem probal to, ne vem, snov doživeti. In zato večkrat rečem, da je bil študij kakšnih stvari, kot je, ne vem, recimo kristologija, ki govori prav o skrivnosti našega Gospoda Jezusa Kristusa, ali pa nauk o Sveti Trojici, da je bil zame čas študija, priprave na izpit, recimo iz teh predmetov, so bile kot ene mini duhovne vaje. Ker mi je bilo neverjetno, da se jaz smem in lahko tudi študijsko ukvarjam s takimi skrivnostmi. In zdaj, ko sem bil na župniji, seveda je, a ne, mora človek potem znati prenesti to znanje v bolj konkretno govorico. Najti en način, kako to ljudem tudi predstaviti na razumljiv način. In dostikrat Bo sem, pomagalo to pri evangelizaciji, ja, in ne? sem doživljal, da bi si želel, da bi še bolj študiral, ker sem se kdaj počutil, aha, tukaj pa nisem čist gotov, moram še malo prebrati kakšno stvar, ne? In bi si želel, da bi še bolj pridno študiral. Vem, da se zanimate za marsikaj. Bog vam je dal veliko darov, tudi za glasbo. Že ste omenili, da radi prepevate, igrate kitaro, zanimali ste se za rock glasbo in tako naprej. Predvsem ob koncu bi vam rekel, bodite previdni, radi planinarite, Ja, plezate, tudi. tako da se ne bi kje zaplezali. To je precej tvegan šport, ne? Ja, seveda. V življenju zmeraj so stvari, ki 100% varnosti ni nikjer. In se mi zdi gotovo, plezanje, planinarjenje je morda še malo bolj izpostavljeno, bolj nevarno kot kakšna druga stvar. Po drugi strani pa se mi zdi, če človek se poda van z glavo, da se drži vseh teh varnostnih nasvetov, pravil, ki veljajo, da poskrbi za varnost, se pa tudi da tisto tveganje, zelo zmanjšati. Je pa to, ja, zame osebno en zelo lepa stvar in ne, prav preko narave, preko gora, lahko na zelo lep način tudi doživljam Boga kot stvarnika. In kot, ja, tista, ki nam je dal vso to lepo stvarstvo, tudi vsej njegovi moči in veličini. V planinah nekako se še bolj odpiramo in dvigamo k Bogu svojega duha, ne? Ja, Je to neko posebna atmosfera tudi, ne? ljudje od zmeraj so, mi smo
že če bi gledali v zgodovino od antike naprej, so iskali Boga na vrhovih, na gorah, ker so tam čutili se nekako bližje. Čeprav morda fizično, a ne vemo, da ni zdaj tako, da bi nujno bili bližje, ampak ja, človek, ko se umakne, že ne način iz enega tega vrveža in vsakdana, iz doline, iz hrupa, na vrh, je se morda že na ta način lažje odpre tudi Bogu. Lepo. Luka, že kot otrok in kasneje mladostnik, ste si želeli biti dober človek in dober kristjan. Želim, da bi na vaši duhovniški poti sedaj tudi študija filozofije Gospod res utrjeval v vašem srcu, v vašem duhu, v vašem življenju te vaše plemenite želje in odločitve, da bi res bili in vse bolj postajali to, kar ste si želeli biti. Iskrene čestitke za to vašo pogumno odločitev slediti Gospodu tako radikalno in morda spet kmalo na našem programu. Najlepša hvala za povabilo, za to možnost, tudi za vse te vaše želje. In si resnično želim, ja, da bi tudi s podporo molitve vseh ljudi postajal vedno boljši in dober človek, kristjan in Gospodov duhovnik. Hvala, da ste prišli v naš studio. Hvala pa tudi vam, drage gledalke in gledalci, za vašo pozornost.